V redu. Zdaj, jaz bi mogoče ene par besed samo na kratko o naši družinski zgodbi za tiste, ko se še mogoče ne poznamo tako dobro, v bistvu iz ene take tradicionalne obrti, lahko rečemo deficitarne, ki jo v avstro-ogrskih deželah zelo dobro poznamo, medičarstva, lectarstva in svečarstva, smo mi razvili eno zgodbo, ki poleg nekih tradicionalnih osnov z inovativnimi pristopi dajemo neke nove signale, nove note za vstop tudi na tuje trge. Dejansko imamo tradicijo od leta 1757, od takrat je naša zgodba, se prenaša iz roda v rod na zdaj že 9. generacijo. Jaz osebno sem ta mlajši sin, ki skupaj s starejšim bratom pa sestro vodim naše družinsko podjetje. Kot sem omenil, vrednote so zares, lahko rečem, v osrčju vsega, kar počnemo. Dejansko teh 7 vrednot so naša zlata knjiga, Sveto pismo, če hočemo, ponotranjili so jih vsi naši zaposleni tudi. Tako da mogoče na posel gledamo tudi iz ene take bolj romantične strani in ne gledamo vse skozi nujno prihodkovne kazalce, ki so seveda tudi pomembni, ampak še zdaleč za nas ne najpomembnejši. Mogoče malo v zgodovini smo zelo dobro dobili vrisano stvari od predhodnikov, tako da jaz tule mogoče bi se bolj na nas osredotočil, kako so pri nas nekako stvari potekale, glede na to, da smo za različna časovna obdobja bili nekaj časa na Štajerskem, zdaj smo na Koroškem, Slovenj Gradec včasih ni spadal pod Koroško. Cela zgodba se pa v bistvu začela na današnjem Štajerskem, najprej v Makolah in kasneje v Hočah. Šele po drugi svetovni vojni so se naši predniki, to pomeni 2 generaciji, 3 generacije nazaj, preselili v Slovenj Gradec. Zakaj je mogoče zelo zanimivo? Najprej bi se osredotočil predvsem na obdobje malo pred vojno, drugo svetovno vojno, ki mi je malo bolj orisana, sem dobil veliko več informacij s strani svojih prednikov. Takrat so naši bili lastniki ne samo medičarsko-lectarske in svečarske delavnice, temveč tudi gostilne in majhne trgovince, ki je poleg obrtniških izdelkov družine Perger ponujala še druge nujne potrebščine, kruh, mleko in podobne stvari. Ko se je začela vojna, seveda poznamo zadeve, kako so potekale, se je vse skupaj postavilo na novo oziroma je naša družina izgubila praktično vse. Takrat je bilo pač stanje takšno, kot je bilo, in enostavno se je bilo treba postaviti na noge nazaj, ker šlo je od trgovine, hiše do tega, da so neke stvari take zelo pomembne za družino dobile noge, kot neki stari recepti in te zadeve. Skratka, ostala je glava, volja do dela, ljubezen. In takrat so se moji predniki odločili, da po vojni, ki je bila grozna, izgubili smo tudi kar nekaj članov družine takrat, ampak glavna babica pa deda sta se tudi borila v drugi svetovni vojni in kasneje v tistem mirnem obdobju, lepšem obdobju odločila, da se s svojimi otroci preselita v Slovenj Gradec na Koroško. Seveda to je bilo zelo zanimivo, babica je takrat rekla: "Pa Rudi, a si ti nor, tam ja sploh ne poznajo lectarstva, nas bojo gledali, ko tam poznajo samo kremšnite, nič drugega." Pa je rekel Rudi: "Pa tule na Štajerskem je vsak drug lectar, medičar, gremo nekam, kjer ni take gužve. Bomo jih naučili, jih bomo vzgojili, bomo že." In dejansko obdobja, prva leta so bila zelo težka, no, tu so take zanimive anekdote.
kjer so moji predniki, moram reči, že od nekdaj bili zelo inovativni. Takrat, na primer, cerkvene sveče, voščene, nasploh sveče, no, večinoma so bile delane za cerkev, ampak sveče, voščene, če si predstavljamo, so bile v večini bele barve, ne. Seveda, mi smo naredili, oziroma predniki so takrat naredili izložbo na ulico in dali barvne sveče. In ljudje so se takrat spraševali, če se je Pergerjem zmešalo, ne, da dajo barvne sveče, kaj je to? Lažje zato so tisti čas ene vrste inovacije. In zadeve so postopoma potekale do te mere, da smo v Slovenj Gradcu na nek način kasneje postali kot domačini, se dobro razumeli tudi z ostalimi obrtniki, dobro sodelovali in si utrli pot v svet, predvsem iz Slovenj Gradca, torej po drugi svetovni vojni. Zdaj ti začetki so bili mogoče malo smešni, no, prej je že gospod profesor Drobeš omenil neke nelegalne poti, pa legalne poti, predvsem za različna časovna obdobja. Jaz lahko za naš primer povem, da je deda Rudi že takrat s kočijami izvažal naše medenjake v določene gostilne na Dunaj in v Beograd. Ker bila je zgodba včasih, da je bila tradicija, da boljše gostilne so imele medenjake. Od takrat tudi je izraz Weinpeiser, vinsko pecivo po slovensko, da so v vino namakali medenjake. Tiste bolj enostavne oziroma bolj take ne preveč nobel gostilne so imele pa vedno preste. In zato je bilo tudi medičarstvo že od nekdaj tak bolj poklic, kjer so se medenjaki jedli na gradovih, bolj v višjih slojih, tudi v samostanih, če hočete. Skratka, to so bili neki taki začetki našega izvoza, ki so bili težki, marsikaj ni bilo dovoljeno očetu, na primer v tistem času tudi v vrtec ne hoditi in so bile razne prepreke, ki pa so dale še dodatni zagon naši družini, da smo si utirali pot tako v Jugoslaviji, kakor tudi potem, kot sem omenil, v bližnjih Avstrijah in tudi Srbiji. Stanje danes je seveda popolnoma drugačno. Jaz na nek način lahko povem, da živimo v svetu, ki je veliko težje, kot je bil v času, ko je moj oče vodil firmo, po drugi strani pa veliko lažje. Težji mogoče zato, ker, mislim, lažji, po drugi strani pa težji. Težji mogoče zato, ker je danes ogromno konkurence, praktično z enim klikom lahko vse preverimo, zadeve se spreminjajo z enormno hitrostjo, vidimo, da je svet postal veliko manj predvidljiv, kot je bil. Po drugi strani je pa prednost glih ta hitrost, internet, več imamo možnosti se na hitro z nekimi stvarmi povezati, pridobiti partnerje, predvsem pa z Evropsko unijo so se odprle meje za marsikoga, ki prej je imel veliko več ovir kot danes. Potem jaz mislim, da tu ne smemo zanemariti razne organizacije, kot je tudi Slovenska gospodarska zveza, ki podjetjem, malim, velikim, srednjem, mikropodjetjem, če hočete, pomagajo z vsem svojim znanjem, zagnanostjo in z takimi sodelovanji čezmejnimi in kar nekaj projektov tudi je, Evropa podpira te projekte, da se sodeluje, je seveda lažje si utirati pot. Konkretno za nas je korona trenutno največja ovira, niso meje ovire so največje v covid časih, glede na to, da so se transportne poti popolnoma obrnile na glavo, da so se določene surovine podražile do te mere, da enostavno moramo iskati dobavitelje tam, kjer sploh nismo vedeli, da obstajajo. Po drugi strani lahko pa omenim, da največji izziv mi, kot vidite, delamo dobro, ne vem, s Korejo, delamo dobro z Nemčijo, delamo dobro Dubaj, zalivske države, delamo dobro z Madžarsko. Največji izziv je pa Avstrija.
Tu vlagamo kar izjemne napore, lahko rečem. Poskušamo zdaj po digitalni poti največ. Nekaj malega se dogaja tudi na offline strani, ampak v bistvu si niti še ne znamo razložiti, zakaj imamo toliko problemov z vstopom, glede na to, da smo dejansko 10 minut ali pa 15 minut od meje, da ljudje, ki tukaj živijo, poznajo izdelke, da znajo ceniti kakovost, ampak očitno je to stanje duha malo drugačno pri nas v Sloveniji, konkretno ali pa v Avstriji, kjer znajo veliko bolj ceniti domače, kar je tudi prav. In če bojo le lahko, to smo po naših raziskavah malo opazili, bojo kupili, če je nek izdelek komplementaren, bodo ga zamenjali z domačim, kar je prav po eni strani, ampak ravno zato je pa bistvo v inovacijah, da pridemo na trg z izdelki, ki jih na določenih državah, določenih trgih ne poznajo. To je mogoče to iz moje strani, kar se tiče teh izvoznih, mogoče bo kako vprašanje lahko še malo bolj konkretno. Jaz bi rad samo še, da malo začutite to našo zgodbo, še par besed o naših izdelkih, ki nekateri se že prodajajo čez meje, nekateri še ne. En tak najbolj naš ekskluzivni izdelek so te naše energetske sveče, ki smo jih razvili skupaj z našim slovenskim najboljšim oblikovalcem Oskarjem Kogojem. To je mogoče potrebno poudariti, da mi smo ta klasični svečarski del namenoma dali na stran. Parafin je pri nas prepovedana beseda in še bolj pa material, in smo se načrtno usmerili popolnoma v naravne materiale in rezultat tega so tudi te naše sveče, ki vsebujejo edinstveni medeni parfum, ki smo ga mi zaščitili. Je to naša inovacija in porabimo 800 kil meduze, en liter tega parfuma, da ga izdelamo. Tu je mogoče en tak kratek oris vseh izdelkov, določenih linij, ki jih proizvajamo. Tudi na nekem lectarskem lepcelt strani smo šli v malo bolj inovativne vode, razvili neke izdelke, ki premikajo meje, ki odpirajo meje, tudi če hočete v glavah. Nazadnje v Dubaju na Expo smo predstavili to evropsko 28-terico, ta krog vseh držav Evropske unije, to je skulptura 2 metra velika, ki se namesto z rokami držijo z energetskimi srci povezani, ker želimo širiti ljubezen, prijateljstvo v Evropski uniji, da povežemo, da smo še bolj trdni, ker če bo Evropska unija delovala v pravi meri, če bomo sosedi fajn sodelovali, bo tudi svet lepši. Skratka, to je mogoče en tak del iz moje strani. Tule še imam en kratek video, mogoče da oriše tole naše ročno delo, ki ga lahko na kratko, je kratek, da malo. Ga ne vidimo. A ne vidimo ga? Ne, moraš deliti ekstra in zvok mu reči. Ok, te bomo to spustili, ko ne bomo na YouTube zdaj hodili. Vreda je, se bomo. Skratka, sej ni tako, da ne bi mogli brez tega videa. Na kratko pokaže izdelavo, da bi dobili malo občutka, ampak v redu, se to da tudi na YouTube. Bomo dali povezavo. Tako. Ponosni smo seveda tudi na naše reference, naše izdelke, ki so del slovenske tradicije, slovenske kulturne dediščine, najdemo na slovenski znamki. Bili smo prisotni v najbolj gledanem slovenskem filmu Cvetje jeseni, je bila naša stojnica v Tantadruju, smo celo igrali. Strani Ministrstva za kulturo smo ponosni prejemnik, da smo nosilci slovenske kulturne dediščine, kar smo zelo ponosni. In jaz moram povedati, da te reference so zelo pomembne, ko si utiraš pot v tujino. Si bolj kredibilen,
nekako bolj resno te partnerji gledajo in si na nek način lažje utreš pot v svet. Tule je nekaj naših zadovoljnih strank, nekateri so še, nekateri žal že preminuli. Jaz mislim, da jih verjetno ne rabim posebej opisovati. Pa nekateri naši partnerji, taki mogoče malo bolj poznani, s katerimi sodelujemo in delamo tudi onkraj slovenskih meja. Če bi karkoli bilo, seveda sem na voljo za vprašanja, na koncu bom pustil tudi kontakt. Mi zelo radi sodelujemo, pomagamo, če le lahko, tako da če bo kdo karkoli, sem na voljo. Vsi skupaj ste pa vabljeni enkrat, če boste blizu, saj smo vsi blizu, da se oglasite tudi v našem muzeju. Zanimivost, imamo okrog 15,000 ljudi na leto, kjer prikažemo, kako pride do izdelave, vse te zgodbe. Skratka, sprehodite se skozi generacije Pergerjev, doživite to izkušnjo in od cirka 30–35% avstrijskih gostov, kar smo zelo ponosni. Gre večinoma za organizirane skupine in zdaj je spet ta korona malo to ustavila, ampak upam oziroma verjamem, da se bo hitro trg postavil na noge, pa da gremo v nove zmage. Hvala lepa.